A bomo te? Spočit? Ne, do ne, ne. Smo malo ne naspan. Kako je bilo če zvršet? Ko imaš še na zadnji del, imaš še pod bolca. V redu, no. Kaj krut pri nekaj, mora pa mi še pico te, odstap pa ne. Problemo za enkrat, mora potrebi začelino. Pa smo še tako ne naspan, ampak ne odjam. To je isto, kar na šestki. Bomo videli, kaj bo zdaj rekel konkurenca. Na petki dajmo benga, že pa rečem za... Kaj bo to, a bo skozi sledijo, tako? Ja, sam zdaj so se večkaj nomirili, ker smo večkaj večjo razliko na...